spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dober večer in dobrodošli v temi dneva. Le še teden dni nas loči od 25. junija, ko praznujemo Slovenski dan državnosti. Ta dan je bila sprejeta in je tudi isti dan začela veljati temeljna ustavna listina o samostojnosti in neodvisnosti Republike Slovenije. Že na začetku temeljne ustavne listine tako zasledimo, da je Republika Slovenija samostojna in neodvisna država. V drugem členu pa je opredeljeno tudi ozemlje Republike Slovenije oziroma določene so meje z vsemi sosednjimi državami. Več o slovenski osamosvojitvi pa bosta povedala nocojšnja gosta, poslanka SDS Alenka Jeraj ter doktor pravnih znanosti in generalni sekretar Združenja za vrednote slovenske osamosvojitve, doktor Božo Predelič. Spoštovana gosta, lepo pozdravljena. Za začetek me zanima, kako se spominjata slovenske osamosvojitve? Gospa Jeraj? No, jaz sem bila tisti dan, torej že od plebiscita je bilo jasno, da se pač dogajajo zelo pomembne stvari, čeprav jaz na plebiscitu še nisem mogla glasovati, ker sem bila stara 17 let, šele potem februarja sem dopolnila 18, ampak sem šla z mojo mamo na plebiscit, na glasovanje in dejansko je takrat bil občutek, ne, da se res neke pomembne stvari dogajajo. No, na dan osamosvojitve oziroma sem pa bila na Trgu Republike, na torej, te prireditvi, ko smo spustili jugoslovansko zastavo in dvignili slovensko zastavo. Jaz se spomnim, da so bili vsi ljudje dobre volje, potem smo šli po čopovi in kjerkoli je bilo ogromno ljudi, ogromno harmonik, glasbe, veselja, tudi ne vem, kje smo dobili kozarce, nazdravljalo se je, tako da res je en tak lep dogodek. Potem smo pa sestro v bistvu šle že po polnoči proti domu, kar peš, ne, ker je bilo pač toliko pozna ura, da avtobusov več ni bilo, ne, proti Igu po Ižanski cesti, no, ampak tam so pa najo potem že pri Mokarju, ne, na tistem križišču, tam z enega grmovja skočili teritorialci in rekli, da moramo iti domov, da prihajajo tanki z Vrhnikami, kakšni tanki, a ne. Tako da zelo hitro smo tudi pristali na realnih tleh, da v bistvu ne bo šlo tako lahko, torej, da je bilo veselje kratkotrajno, ne, da se nam očitno obeta res napad Jugoslovanske ljudske armade in to se je potem tudi zgodilo. Doktor Predelič, pa vi, kakšni so vaši spomini na naš najpomembnejši dan? Morda bi izpostavil tisto čustveno napetost, tisto veliko pričakovanje, energijo naroda, ki je težko z besedami opisati, no, neka silna energija, pričakovanje je bilo. Vsi smo, želeli smo si svoje države in s tem smo šli tudi potem v samo razglasitev. Takrat je bila seveda velika svečanost, kot je Alenka rekla. Ogromen vtis, še danes imam sliko pred očmi, kako se spušča tista zastava iz rdečo zvezdo, komunistična zastava in s tem smo simbolično prekinili s tedanjim režimom in smo ponosno dvignili slovensko zastavo. Potem spominu imam potem tudi dan, ki se je nadaljeval, ko se je začela vojna za Slovenijo, takrat zaskrbljenost med ljudmi, pa vendar tista odločnost, da bomo obranili. Gospa Jeraj, omenili ste plebiscit. Takrat se je tega glasovanja udeležilo kar 88,5% vseh Slovencev. Danes pa se zdi, da nekako te enotnosti ni več. Kako razumete takratno enotnost, ko smo res Slovenci kot narod stopili skupaj, pa kako naprimer danes, ko se na evropske volitve ali pa naprimer na državnozborske volitve odpravi manj ljudi? Kaj bi morali narediti, da bi bili Slovenci spet tako enotni, kot smo bili takrat? To gotovo kaže, da je recimo po prvih demokratičnih volitvah, a ne, ko je zmagal Demos in so se pač te demokratične sile združile v nekem skupnem načrtu, kakšno prihodnost si želimo in kot enega prve točke svojega programa postavilo osamosvojitev Slovenije, se mi zdi, da je bila vsa ta klima zelo taka pozitivna in naklonjena temu. Ne. Slovenci smo vedno bili izkoriščeni, če tako rečemo, v Jugoslaviji, ne. Stalno smo financirali vse južne republike in tako naprej. Obenem pa sami nismo mogli nekako si zagotoviti takega standarda, kot bi si ga zaslužili, glede na to, da so bili ljudje zelo pridni in so tudi ogromno delali.
ne govorimo o tem, da jih je tudi ogromno delalo v Nemčiji in drugi. No, ampak mislim, da je bila takrat dejansko naloga ali pa spodbuda Demosa, predvsem dr. Jožeta Pučnika in drugih akterjev, Janeza Janše kot obrambnega ministra, tudi Peterleta kot predsednika vlade, res zelo pomembna, da je pripeljala do tega, da so ljudje nekako začeli verjeti, da lahko zaživimo po svoje, torej da se Slovenijo osamosvoji. Kar je bilo pa težko, a ne? Še vedno so bili na drugi strani tudi stranka demokratične prenove oziroma bivši komunisti ali pa današnja stranka SD, ki pa so našo prihodnost videli drugače in to tudi malo zaverali. Zato mogoče o enotnosti velikrat govorimo, ne? Da imamo praznik dan samostojnosti in se je kasneje dodala ta enotnost, ker kot veliko krat reče tudi naš predsednik, ne? Ljudje so že bili enotni, politika pa ne, a ne? Takrat je kar nekaj akterjev takratnega sklica parlamenta torej nasprotovalo ideji o samostojnosti. Še vedno so si želeli neko ureditev znotraj Jugoslavije, ki bi bila mogoče malo drugačna, ampak na vsak način pa niso zagovarjali samostojne Slovenije. In to je problem, če ne bi takrat dejansko bila vlada Demosa, vprašanje, če bi izkoristili to priložnost in se takrat osamosvojili. Doktor Predalič, nasprotnike osamosvojitve slišimo pogosto, kako govorijo, da je slovenska vojna oziroma vojna za samostojno Slovenijo trajala zgolj 10 dni, pa kako malo je bilo žrtev. Kaj pa vi takim odgovarjate? No, kot najprej bi odgovoril to, da velike bitke so, največje bitke so tiste, ki so dobljene z najmanj žrtvami. In to, da se je Slovenija lahko obranila proti agresorski JLA, ki so jo takrat ocenjevali kot tretjo ali četrto najmočnejšo armado v Evropi, da se je lahko obranila s tako malo žrtvami, to je kvečem za pozdraviti. To, da je omalovažajoče govorijo, da je bila vojna samo 10-dnevna, pa da je bila kratka, pa nikakor ne drži. Priprave na vojno, organizacija teritorijalne obrambe, deponiranje orožja, pridobitev orožja, da smo se sploh lahko branili. Ne smemo namreč pozabiti, da je režim, da je JLA slovenski teritorijalni obrambi zaplenila praktično vse orožje, kar ga je imela. To je bilo orožje, ki je bilo nabavljeno sredstvi Slovenije. In zato je napačna trditev, da je bila vojna 10 dni. Za tiste ključne akterje, za tiste priprave je trajala mnogo dlje. In to, da je bilo malo žrtev, to sem že prej rekel, da največje bitke se dobijo z malo žrtvami, ampak to je omalovažajoče. Za vsakega otroka, ki je izgubil očeta, za vsakega človeka, ki je umrl, je bilo preveč žrtev. In govoriti, da je bilo vojna samo 10, malo žrtev, to govorijo tisti, ki želijo omaloževati, zmanjšati pomen slovenske osamosvojitve. To so predvsem ljudje, ki jim samostojna Slovenija ni bila nikoli intimna opcija in ki jim še danes ni. Kako pa je razorožitev teritorijalne obrambe potem vplivala na sam potek vojne? Ja, pomembno, izredno pomembno. Glejte, takrat je bilo pobrano vse lahko in težko orožje. To je bilo pobrano skoraj 90% orožja. Redke te enote so se uprle, da tega orožja občine, da orožja niso predale. In ta predaja je bila veleizdaja Slovenije. In takrat se je že začelo kazati, kako bo bivša partija, bivša oblast s Kučanom na čelu sodelovala v tej osamosvojitvi. Te ljudje so namreč vedeli. Vedeli, da se je začelo razoroževanje, pa so molčali. Tudi potem, ko je bilo to evidentno, ko se je pritiskalo na tedanjega predsednika Kučana, da naj končno da ukaz, da se ne smejo dajati orožje, je to storil pozno in še to v šifrah JLA. Se pravi, da oni so lahko brali naši ljudje, ki so to povelje dobili, pa so morali najprej najti šifranta, da jim je dešifriral te zadeve. In Pučnik je to pravilno ocenil. To je bila veleizdaja Slovenije, tisto ravnanje takrat. In tudi ne pozabimo, vojno napoved Slovenije je podpisal Slovenec. Prvi, ki je šel s tanki na proti slovenski osamosvojitvi, je bil ravno tako Slovenec. In te ljudje so potem dobili slovenske pokojnine. Nekaj takega se v normalni državi ne more dogajati.
bi morali tisti, ki so sodelovali pri razorožitvi teritorijalne obrambe, torej tej, na slovenski strani, stopiti pred sodišče, bi moralo biti sojeno? Jaz sem prepričan, da. Problem je že v tem, ne, da tudi tem generalom in tistim, ki so sodelovali, v bistvu niso bile dosojene niti kakšne kazni, še več, kot je bilo rečeno, dobili so celo pokojnine ali pa celo odškodnine, da so bili v nekih postopkih. Namreč takrat je teritorijalna obramba oziroma vodstvo slovenske vojske pozvalo vse, ki želijo prestopiti. In dejansko je veliko ljudi prestopili, a ne, v teritorijalno obrambo. S tistimi, ki pa so bili zajeti, se je pa ravnalo skladno z vsemi mednarodnimi predpisi. Blizu nas v Krvavi peči je bil en zbirni center, kjer so te ljudi, bom rekla, preoblekli v civilno oblačilo in jih poslali domov tam, kjer se je dalo, ker vemo, da so bili to tudi naborniki, mladi fantje iz vseh drugih republik in so jih praktično poslali domov zajeti ali pa dalj časa so bili tam samo tisti, ki so bili poveljujoči kadra, ne, da se torej ne bi ponovno znašli na nasprotni strani. Tako da je v bistvu naša stran, bomo rekla, ne, naredila vse po nekih mednarodnih standardih in tudi v bistvu bila, bom rekla, pravična in nekako življenjska do teh ljudi, ki so se pa znašali v tistem trenutku tukaj. Ne. Vsi tudi niso razumela, ne, te mladi fantje v tankih, da, kaj se dogaja. Ne. In njim so govorili, da nas napada sosednja Italija in podobne neumnosti, a ne, ne, da je v bistvu agresija na Slovenijo. In vse te stvari so zelo pomembne, kako jih ti odigraš. Ne? Lahko bi bilo žrtev mnogo več, če ne bi znali v bistvu teh stvari predvideti in pazljivo pri tem ravnati. Zagotovo je pa se vojna končala relativno hitro tudi zaradi dobre pripravljenosti in praktično pravih potez. Ne? Pri vojašnicah so prekinali elektriko, dostavo hrane in podobno in vojska brez hrane pa zelo hitro jo lahko zajameš. Ne? Tako da v bistvu so bili narejeni pravi koraki v pravem trenutku na prav način, ker moramo vedeti, ne, da takrat tudi druge države niso bile pripravljene Slovenijo kar tako priznati. Ne? Ves čas tudi večje države, tudi Amerika recimo, so še vedno želeli, da Jugoslavija ostane skupaj. Ne? Šele s temi dejansko z napadom, z propagando potem oziroma, ko smo povedali, kaj se dogaja, ko tudi naši ljudje niso bežali, ne, kot se veliko krat zgodi, ampak so ostali tukaj in rekli, da bodo branili svoj dom, so se pač tudi javno mnenje v tujini spremenilo in to je bilo zelo pomembno, ne, da smo potem imeli tudi podporo iz tujine. No, prvi, ki so branili Slovenijo in to celo s svojimi telesi, zaustavljali so tanke JLA, je bila vas Vrh Polje pri Ajdovščini. Kakšen simbolni pomen pa je imelo to potem za nadaljne spopade? To je bilo dejansko dan pred uradnim začetkom vojne. Ja, sigurno je imelo to velik, velik psihični učinek in tako tudi naše združenje za vrednote slovenske osamosvojitve vsako leto tam prireja slovesnost, prireditev spomina ta dogodek in tudi to nedeljo bo, jaz vabim gledalce dorotegnene v nedeljo popovdne prije na Vrh Polje, vedno je prijetno druženje, prijetna družba, pa pravi domoljubi so na kupu, tako da je vedno prijetno. Gospa Jeraj, kako pa vi vidite simbol vasi Vrh Polje? No, zagotovo je bilo za tudi ostalo Slovenijo to pomembno sporočilo. A ne? Tudi vsi drugi upori ljudi, a ne, vedno pozitivno vplivajo, a ne? Ker mi si nismo predstavljali, mi nismo vojne doživeli, a ne? Nikoli še do takrat. A ne? In si niti ne predstavljaš, kako to zgleda. Nekateri naši ljudje, starejši, pa so, a ne, preživeli tudi kakšno vojno in je bilo vznemirjenje kar hudo. Ne? To več ni heca, ne? Če se prihajajo tanki po ulicah in se strele in tako naprej. Tako da vsako tako pogumno dejanje je bilo gotovo za vse spodbuda, pa tudi, ne, da moramo se tudi mi tako obnašati, ne? In biti pogumni v tem trenutku, držati skupaj in bo uspeh na naši strani. Doktor Predelič, velik del vašega muzeja, torej Muzeja slovenske osamosvojitve, je namenjen prav vojni za Slovenijo. Kateri predmeti pa so vam še posebej tisti, za kateri bi rekli, da imajo res tako posebno čustveno srčno vrednost? Je vsekakor v muzeju več teh eksponatov, ki
ki so edinstveni, na katere smo zelo ponosni. Tako, morda še prej se je začela vojna, tam imamo originalno tablo iz vojaškega zapora z Roške. Potem, ko ste omenila vojno, imamo del rakete, ki je se strelila helikopter pri Igu. To nam je lokalni odbor, član lokalnega odbora Združena za vrednote prinesel. Imamo puško SAR, ki je bila v postroju v Kočevski reki. Imamo pištolo, ki jo je v obdobju osamosvajanja imel dr. Jože Pučnik. Tako da teh eksponatov je precej, različne uniforme, protipehotna sredstva, protitankovsko orožje, tako da je kaj videti, pa tudi naše Simona in Tina znajo zelo lepo voditi po muzeju, tako da smo vedno veseli obiskov. K nam pridejo organizirane skupine, tudi šole, čeprav bi se tega želeli več. Ogled je brezplačen, tako da, kar se tega tiče, ni problem. Moram pa ob tem poudariti, da je žalostno, da slovenska država v vsem času po osamosvojitvi, več kot 25 let po osamosvojitvi, ni zmogla toliko energije, da bi pripravila, da bi temu najpomembnejšemu dogodku Slovencev, kajti ustanovitev lastne države za vsako nacijo, najveličastnejši dogodek, in ga seveda svečano obeležujejo, imajo tudi muzeje, predavanja na to temo, Slovenija tega ni zmogla. Razlog je verjetno v tem, da so večino posamosvojitvenega časa državo vodili ljudje, ki si samostojne Slovenije niso želeli, pa kljub temu, mi smo dali, na združenju smo dali pobudo tako predsedniku države, tedanjemu predsedniku vlade, županu mesta Ljubljane, pobudo, da bi se tak muzej, ki bi bil namenjen zgolj slovenski osamosvojitvi, ustanovil, da bi se ga naredilo, pa ni bilo posluha. Načelno so nas sicer podpirali, ampak je bilo veliko drugih zadreg. Potem smo na te iste prostore, tako na ministrstvo za obrambo, za javno pravo, na vlado, zopet na mestno občino Ljubljana naslovili prošnjo, da bomo mi naredili muzej, če nam lahko neke primerne prostore ponudijo. Pa so zopet povedali, praktično vsi enako, da načeloma podpirajo to, da stojijo za tem, da je to dobro, ampak držav ne razpolagajo s primernimi prostori. No, potem smo z lastnimi sredstvi, ki izvirajo večinoma iz članarin in donacij, uspeli in pa seveda z bančnim kreditom relativno visokim, uspeli pridobiti te prostore, no in smo jih po najboljših močeh urejamo, eksponatov imamo vedno več, veseli smo vsakega novega in morda je tudi to priložnost, da zaprosim gledalce, če imajo kakršne koli dokumente, ki se nanašajo na obdobje slovenskega osamosvajanja, na samo vojno za Slovenijo, morda posnetke, eksponate, da nam jih bodi si posodijo, tam bo napisano njihovo ime, bodi si podarijo, tega smo še bolj veseli, dokumente preslikamo in jim vrnemo originale, če želijo kakorkoli, no, tako bodo tudi oni pomagali, da bo ta veličastno obdobje Slovenije nekako bolj bogato, še bolj predstavljeno. Pred oglasi me zanima še tole. Zasledila sem, da je takrat predsednik VSO, gospod Aleš Hojs, se obrnil celo na takratnega predsednika vlade Mira Cerarja, vendar pa on niti odgovoril ni v zvezi s temi prostori. Želeli ste biti na betonovi ulici tik nad nekdanjimi zapori Udbe? Ja, to bi morda simbolno imelo še večjo težo, pa kakorkoli. S temi prostori smo zadovoljni, tudi uredili smo jih relativno dobro, tako da imamo tudi dvorano, kjer lahko izvajamo bodi se predavanje o samosvojitvi, če so skupine, kakšne filme, pa tudi drugim civilno-družbenim organizacijam jih včasih damo v uporabo, običajno brezplačno, zato ker nekako želimo, da rata to, ta muzej, neki center, nek kraj, kjer se bomo ljudje, ki imamo Slovenijo, radi družili. Spoštovana gosta, najlepša hvala za enkrat. Sedaj so na vrsti oglasi, tako da, drage gledalke, dragi gledalci, ne odhajajte, že čez nekaj trenutkov smo nazaj. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli v drugem delu oddaje Tema dneva, v kateri nocoj gostimo poslanko SDS Alenko Jeraj ter doktorja pravnih znanosti in generalnega sekretarja Združenja za vrednote slovenske osamosvojitve, doktorja Boža Predaliča.
Slovenijo so preplavili plakati stranke SDS, na kateri so vojaki JLA, kot vidimo tudi v ozadju, z dvignjenimi rokami, torej znak predaje. Vendar pa, če so po eni strani naleteli med Slovenci na izjemen odziv, pa vsem niso bili ravno povšeči. Kako pa to komentirate? Pa vprašanje kar za oba. Če ta plakat pogledamo, lahko vidimo, da je v njem združena vsa simbolika tega trenutka, tega dogodka osamosvajanja Slovenije. Na njem vidimo tako, da je to dan državnosti. Pokazano je, da je bila vojna, da smo se v tej vojni borili in da smo v tej vojni zmagali. Jaz bolj zgovornega tega plakata si težko predstavljam. To, da pa nekatere moti, to je predvsem kaže na to, da je še vedno med nami veliko ljudi, ki si Slovenije niso želeli, ki jim je bivša Jugoslavija očitno mnogo bliže. Drugače se jaz tako težko predstavljam. Kdor je tisto obdobje živel, kdor je to poznal, bi težko nasprotoval. Res pa je, da so bili takrat mnogi z figo v žepu in te so danes najglasnejši. Sej, če pogledamo po Twitterih, po družabnih omrežjih, so prepoznana levičarska imena. Nekateri so bivši komunisti, nekateri bivši ZSMS-jevci. Večina se skriva pod lažnimi imeni. Te se v glavnem oglašajo in kritizirajo. So pa to ljudje, ki kaj tudi iz drugih njihovih zapisov kaže, da jim Slovenija nekako ni blizu. In težko je pričakovati, da bodo te ljudje hvalili to, kajti tukaj se zopet pokaže, da smo se v Slovenijo borili, da smo v tej vojni zmagali, da nas je napadla agresorska JLA, ki smo jo premagali, da so te ljudje napadali Slovenijo pod simbolom rdeče zvezde in to nekatere boli. In če te nekaj boli, se probaš tega rešiti, kako se le rešiš v javnosti, najbolje, da skritiziraš. No, jaz to jemljem kot čestitko, kar tudi je, a ne? Naša stranka se je pač odločila, da ljudem čestita ob dnevu državnosti. To počnemo vedno, zato ker dejansko jemljemo to kot naš osrednji glavni praznik, ki se ga moramo vsi skupaj spominjati. Pomembno je, da imamo od takrat svojo zastavo, svojo državo, da pa je bilo za to treba nekaj truda, tudi nekaj žrtev, pa govori pač ta plakat in mislim, da je čist sprejemljiv, da ni nobenih. To, če pa naši otroci premalo vejo o tem, da ne vedo praktično, da je bila vojna skoraj da, ne, da se niti to jih naučimo v šoli, to imamo pa kar vsi skupaj velik problem. Ne. Te stvari bi morale biti normalne, recimo otroci prihajajo šolski, pogosto v Cankarjev dom, pa včasih potem tudi v državni zbor, kjer je tudi ena podobna razstava o osamosvojitvi in zraven je muzej slovenske osamosvojitve, kamor bi jih prav tako morali peljati. Ne. In to je tisto, na čemer moramo graditi. Otroci morajo vedeti, ki so se že rodili v Sloveniji, od kdaj imamo svojo državo, da so se njihovi predniki za to borili in zato tak plakat v bistvu samo spodbuja k temu. Prebrala sem, da je želela Slovenska demokratska stranka s tem tudi spodbuditi narodno zavest. Gospa Jeraj, nekaj ste že povedali o tem. Kako pa mislite, da bi lahko še tako prispevali k večji narodni zavesti? Se vam zdi, da dovolj spoštujemo, dovolj cenimo našo Slovenijo? Verjetno premalo, jaz zase ne bom rekla, jaz jo dovolj in tudi v tem smislu sem vzgojila svojega sina, marsikje pa je tega dejansko premalo. Jaz sem kot predsednica podmladka Slovenske demokratske stranke, Slovenske demokratske mladine, izvajala kar nekaj aktivnosti, da smo spodbujali tudi narodno zavest. V eno leto smo delili slovenske zastave, in takrat šli tudi pogledati vse državne inštitucije, ki bi po zakonu morale imeti slovenske zastave izobešene, pa jih niso imele. Danes tega sicer več ni, ampak zato, ker smo takrat, bom rekla, bili kar zelo sitni. Ne? Tudi v predsedniški palači, takrat je bil predsednik še Milan Kučan, niso imeli postavljenih zastav. Zdaj danes tega pač praktično ne moreš nikjer, da ne bi bile zastave v teh nacionalnih inštitucijah. Kasneje so se tudi v šolah, recimo osnovne šole, niso imele izobešene slovenske zastave. Od začetka nismo imeli recimo na spričevalu, ko ga otroci dobijo, ni bilo grba. Halo, ne, mislim,
ni neprimerljivo. Ne? Nekdo, ki je ponosen na svojo državo, so to neki normalni atributi. Kasneje smo imeli pesem za Slovenijo, torta za Slovenijo in take aktivnosti, da smo ponazorila, ne, kako pomemben je ta praznik in za kako pomemben, torej pomembno gre, da mi vzgojimo mlade v ljubezni do svoje domovine. V zadnji kampanji smo praktično razdelili po Sloveniji preko 100 tisoč zastav, ker še vedno, ne, kljub vsemu dogajanju in aktivnostim, je malo zastav izobešenih ob državnih praznikih in to se nam je zdelo pač primerno darilo. Čeprav ne, nas je tudi moral mogoče na te stvari kdo drug spomniti. Recimo, ko smo mi začeli akcijo Zastava za Slovenijo, ki smo delili zastave, je v bistvu to meni predlagal en naš zdomc, ki je delal dolga leta na Švedskem, zdaj sicer živi tukaj, ampak on je rekel, da vedno za novo leto ljudem ne podarja kot podjetnik blokov in koledarjev, ampak jim da slovensko zastavo, pravi, ker nima slovenske zastave. On je pa se vrnil po osamosvojitvi in je imel na vrtu Madrog slovensko zastavo, ves čas je izobešeno. Ne? Tako da take akcije so zagotovo pozitivne in mene veseli, recimo mi smo jih delili tam po Igu in to in pri vsakem prazniku je več zastava, ne, in to se mi zdi zelo v redu, ne, ker kaj je bil tudi problem, vse zastave, ker nisi mogel kupiti, dobro, zdaj jih povsod prodajo, ampak 10 let nazaj pa ni bilo tako, ne, smo imeli kar težave takrat jih dobiti, ne, ko smo jih prvič delili. Ampak niso samo zastave, ne, tudi vse to, da se ti učiš o zgodovini države, da se učiš o velikih Slovencih. Sej ena planica, ne, pove, kaj je to domoljubje, ne, ali pa neki športni dogodki, kjer plapolajo slovenske zastave. Ne. To je pač tisto, kar nam Slovencem mogoče malo manjka. Ne. Hrvatje so recimo tudi v prejšnjem sistemu ali pa Srbi to veliko bolj gojili kot pri nas. Ne. Mi smo pa zmerom malo bolj skromno in tako in nam tega še vedno malo manjka, no. Ampak jaz verjamem, da večina je vesela, da imamo svojo državo, da kljub temu, da smo malo nagnjeni k jambranju, smo nekako soglasni, da se v teh letih ogromno naredilo, ogromno napredovali, če primerjamo tista leta, ali pa konc koncev tudi, če zdaj gremo kdaj na, v kakšno od drugih držav sosednjih proti jugu, a ne, vidimo, da smo kar zelo napredovali. Nas pa še veliko dela tu čaka, ampak sej to je vedno, a ne, tako da politiki smo tukaj zato, pa vsak mora svoj košček doprinesti, da bo vsem bolje. Doktor Predelič, gospa Jerajeva je omenila, kako so nekateri balkanski narodi ponosni na svojo državo. Spomnimo se tudi, kako nekateri tudi v Sloveniji gojijo ta ideal Jugoslavije. Ko sem prebirala tole temeljno ustavno listino, malo sem se pripravljala tudi na oddajo, sem zasledila, da se bomo osamosvojili tudi ob dejstvu, da SFRJ ne deluje kot pravno urejena država in pa da se v njej hudo kršijo človekove pravice, torej vse to, kar ves čas opozarjamo tudi na Nova 24 TV. Odkje torej tako idealiziranje nekdanje skupne države? Ja, kot sem že prej rekel, še vedno je že v obdobju osamosvajanja niso bili vsi za samostojno Slovenijo. Narod je bil enota, narod je stopil skupaj kot en moštvo. Res, kot je prej kolegica Alenka rekla, v državnem zboru, takrat je bila še skupščina, narodna skupščina, je bila pa stvar bistveno drugačja. Ključni zakoni za osamosvojitev, pomembni za osamosvojitev, so šli z enim, z dvema glasoma večine, so bili sprejeti. To so bili zakoni, s katerimi se je sploh lahko Slovenija pripravila na osamosvojitev. In te iste sile, ki so takrat zavirale, to je bila Zveza komunistov oziroma takrat je bila že stranka demokratične prenove, ki se je potem še preimenovala v druge ZSMS in vsi derivati bivše komunistične partije so to stvar zavirali. In potem se je stvar vlekla naprej tudi po samosvojitvi, Demos je takrat relativno kratko obdobje vladal, potem so pa te leve sile, bivši komunisti, zopet dobili oblast in nekako so poskušali to svojo zgodovinsko zmoto, kajti nedvomno se je izkazalo, da je bila zgodovinska zmota nasprotovati o samosvojitvi, če je bil narod zanj, če je o samosvojitev uspela z relativno malo žrtvami, kot smo prej ugotovili. Sedaj pa, da ne bi
nekako v zgodovini bili poraženci, so morali pomen osamosvojitve nekako izničiti. In takrat se je začelo samo 10-dnevna vojna, nobenih žrtev. Osamosvojitelje se je pričelo kriminalizirati. Praktično ni ključnega osamosvojitelja, da ne bi bil v takih ali drugačnih procesih. In če gledamo naprej, če se izgublja nacionalna zavest, potem se izgublja pomen države. In če pogledamo celo zgodovino komunistične partije, iz katere so te levičari izhajajo, oni so si predstavljali svet brez meja, internacionalizacijo, in to vidimo še danes. Povsod socialisti levičari bi uvažali migrante, mešali narode, državne meje bi padale. Prav je, da ni meje med narodi v Evropi, ampak to je na popolnoma drugi osnovi. Nacionalna zavest, nacionalne meje, državne meje, te pa morajo ostati. In tukaj je stvar nacionalne zavesti. In tukaj jaz vidim ključen problem te zadeve. Nacionalno zavest je treba graditi. Začin ta šolski sistem, Gabrov sistem, ki se vleče še danes, pa je deloval ravno v nasprotno smer. Zato v šolskih procesih praktično ni dosti časa za slovensko osamosvojitev. Zato naši šolarji ne vedo, kaj je bilo. In zato danes, ko naredite anketo med mladimi, mislijo, da je Kučan samo osvajal Slovenijo. In ravno te bi povabil naš muzej, kjer je cela stena citatov Kučanovih, z katerih je nedvoumno razvidno, da je bil on proti osamosvojitvi. Pa je kljub temu po osamosvojitvi postal predsednik Slovenije. In podobno nerazumne zadeve so se dogajale potem, ko so levičari prevzeli oblast, da so na ključna mesta prišli ljudje, ki so bili proti osamosvojitvi. Zgovoren primer je Franko. On je bil takrat poslanec v skupščini. Javno pismo je objavil v delu, da se on ne bo udeležil razglasitve samostojne Slovenije. Da bo raje gledal morje in podobne nesmisle. In potem ga ni motilo, da je leto dve potem poslal veleposlanik te države, ki se ni želel v tujini. Zgovoren primer je Jakič, ki je bil pred par leti celo obrambni minister. On je bil glaven borec proti slovenski vojski tedaj. Poglejmo, pa imamo Školča, pa cela plejada teh. Človek, ki je še najmanj napredoval od teh, ki so bili proti Sloveniji, je bil Semolič, pa še ta je bil vodja sindikata praktično ves čas, pa relativno dobro plačo, ki niti ni hotel zaupati javnosti, dobiva. Vsi so bili nekako nagrajeni in normalno je bil nekdani sistem bližje. Ljubši jim je bil. Prvič zato, da prikrijo svojo zgodovinsko zmoto, drugič pa, ker so se v tistem okolju, v tistem sistemu nekako bolje počutili. Zato se ni treba čutiti. In to je bil eden ključnih razlogov tudi, da je nastalo naše združenje, da ohranimo spomin na to, kaj se je takrat dejansko dogajalo. Da originalen zgodovinski spomin na to obdobje ohranimo. No, problem je tudi to, da Slovenija nikoli kot država ni obsodila bivšega režima. Komunistični sistem, socialistični sistem je bil totalitaren, to, kar smo že prej rekli, ki je kršil človekove pravice. In osnovna stvar je, da ti otroke naučiš, da kaj je diktatura oziroma totalitarizem in kaj so demokratični sistemi. Mi ves čas obsojamo tudi v šoli fašizem, nacizem, medtem ko komunizma ne. Veste, da obstaja resolucija Sveta Evrope, ki govori o tem in obsoja vse tri totalitarizme, vendar pri nas nismo nikoli uspeli tega spraviti v naš pravni red v smislu, da bi bile vse te stvari obsojene. Torej, posamični primeri so že Titova cesta ali pa kaj podobnega na sodišču, ampak kot država pa temu nismo rekli, da je to problem in tudi otroke v šoli ne učimo, da je bil to problem. Zdaj, za mlade, marsikoga, ne vem, levico ali pa tele, bom rekla, ki nekako še vedno promovirajo socializem kot dober sistem, je pa potem logično, da nosijo na majicah torej slike diktatorjev, da mahajo z jugoslovansko zastavo, zato ker ne vedo, kaj se je dejansko takrat dogajalo, koliko ljudi je trpelo pod režimom, praktično vsi, nismo vsi bili obsojeni pa v zaporih, pa maltretirani, ampak veliko jih je pa bilo. Mi smo imeli še leta 50 delovna taborišča in so bili v teh taboriščih ženske, moški, obsojeni za nič, sploh niso vedeli zakaj in so tam morali preživljati leta in grad. Bloki tukaj le za Bežigradov so jih gradili duhovniki, ki so bili zaprti mnogo let po vojni. Torej, če bi vse te stvari otroke v šoli učili, dvomim, da bi kdo še
rekel, da je bil to dober sistem, ne, ki je tako maltretiral ljudi. Ampak seveda, ker nismo nikoli rekli, da je komunizem slab, socializem slab, a ne, kaj je vse prinesel, koliko žrtev na svetu in tako naprej, se potem v te neki, bom rekla, nedobrem poznavanju zgodovine lahko take stvari dogajajo. Ne. Če bi mi jasno v šolah povedali, da je bil to totalitaren sistem, zaradi katerega imamo še danes težave, zaradi ki se na področju pravosodja, medijev in še kje vleče tudi v samostojno državo, bi verjetno bila situacija drugačna. Ampak osnova je, da ti obsodaš, a ne? Da ti rečeš, da to ni bil demokratičen režim, da je bil totalitaren, da je kršil človekove pravice, da je onemogočil ljudi, jim onemogočil izobrazbo, normalno življenje, normalno delo in tako naprej. Gospa Jeraj, doktor Predalič je pred tem omenil v prvem delu, da imajo v muzeju slovenske osamosvojitve tudi del rakete, ki je se strelila helikopter. Predvidevam, da je to prav iz vašega konca, torej iz Iga. Ja, drži. Torej 27. junija je takratni član teritorijalne obrambe, Zoran Drnovšek, ki so ga potem poimenovali raketka oziroma ali pa že takrat, nad Igom se strelil helikopter. Zdaj vemo, da na Igu in v Pekrah je prisegla prva generacija slovenske vojske, tam so bili pač mladi fantje, ki so jih sicer v tistem trenutku, kolikor vem, umaknili nekam drugam, na Kočevsko, ampak Jugoslovanska ljudska armada je vsen mislila, da so tam, a ne, in če bi torej napadli tako središče s tokle vojaki, ker pač so mislili, da je to neka naša glavna obrambna sila, ki pa ni bila, ne, vemo, da se je v tajnosti pač pripravljala teritorijalna obramba in enote drugače, ampak oni so imeli v načrtu, da v bistvu raketirajo IK, ne, in to se jim je zdelo, da bo tudi, a ne, če bo toliko ležrtev, da bo to spet nek signal, da se bodo ljudje prestrašili, da bodo dovolili torej okupacijo oziroma da bodo zlomili odpora, ne, če pač povzročiš nek tak večji, bom rekla, kar bi dejansko bilo, a ne, če bi raketera lika, ne, na Igu je nekaj tisoč ljudi živi, a ne, bi to bilo kar hudo, a ne. No, on je bil v današnjem centru za zaščito in reševanje, takrat je bil pa to pač izobraževalni center za te mlade vojake, nabornike, prve slovenske vojake, a ne, bi rekel. In on je iz centra, torej potem, ko sta ta dva helikopterja preletela IK in ko se je nekako že pripravljal, da začne tudi streljati, v bistvu sprožil raketo in ga se strelil. Helikopter je padel tam na eni njivi na Barju, tudi je, a ne, on je o tem veliko govoril, a ne, tudi povedal, da je počakal, da je bil toliko stran, da ne bi padel recimo kje v center Iga ali pa kje podobnega. Skratka, takrat je bila tudi v gasilci, so bili v pripravljenosti in tako naprej. Skratka, ta sestrelitev tega helikopterja je tudi pomembno, potem vplivala na vse nadaljne aktivnosti JLA, ne, ker morate vedeti, a ne, oni so podcenjevali močno, a ne, slovensko vojsko in tudi, ko je bilo enkrat rečeno, da ne smejo več preletavati zračnega prostora, da bodo sestreljeni, a ne, so to malo tako z levo roko, ne, in ko je pa dejansko bil sestreljen ta helikopter in v Rožni dolini, a ne, se pa potem so videli, da je to resno, a ne, da imamo torej tudi orožje proti torej rakete proti letalsko obrambo organizirano, a ne, in so se potem mnoge stvari odvile tudi drugače. Torej v četrtek 27. junija bomo imeli na Igu tudi slovesnost, tam v Mahu, kjer je helikopter potem padel, smo v bistvu, je pač ena spominska plošča in tudi vsako leto pripravimo manjšo prireditev, da se tega dogodka spomnimo. Torej, dragi gledalke, dragi gledalci, lepo vabljeni na IK. Za konec me še tole zanima. Doktor Predalič, verjetno pa je imela posebno vlogo oziroma imel posebno vlogo pri osamosvojitvi oziroma združevanju slovenskega naroda tudi proces proti četverici JBTZ. Še na to prosim en komentar, kako je to vplivo. Poznam nekateri ljudi, ki so se strinjali z osamosvojitvijo ravno takrat, ko so začutili ta neverjeten utrip, ko je narod stopil skupaj ravno zaradi tega primera. Ja, to, kar se zdaj dejala, dejansko drži. Tudi jaz sem bil reden udeleženec na Roški in tam je bila dejansko
izredno močna energija. Nekako je bil to tisti trenutek, ko smo začutili, da lahko nekaj naredimo. Da nas je več skupaj, da hočemo nekaj spremeniti, da želimo živeti v normalni državi. In prepričan sem, da je ravno to dogajanje na Roški, te dnevi tam in vse, kar je potem sledilo, odbor za varstvo človekovih pravic, ki se je kasneje preimenoval odbor JBTZ in naprej, da je ravno to dogajanje je bil nek katalizator, ki je sprožil to narodno zavest. Kajti, če gledate, potem je bilo več zborovanj še najbolj pomemben. Mislim, morda za ta proces eden pomembnejših je bil na Kongresnem trgu, ko je bila prebrana tudi Majniška deklaracija, takrat je bil Kongresen trg poven, park je bil povhan. Mislim, to so bili neverjetni občutki. Če si bil tam, če si takrat čutil to energijo, to je težko opisati in prepričal sem, da so ravno to dogajanje in potem ta zborovanja, ki so sledila tem dogodkom, Roški, pripeljali do tiste silne energije, ki je potem tudi na volitvah peljala v Demos in spodbudila v plebiscit in vse procese, ki so potem vodili k osamosvajanju. Ne moramo pa delati krivice tudi pred procesom četverice, procesom na Roški, so številni intelektualci delali, nekako budili narodno zavest. To je znamenita 57. številka. Original imamo tudi v muzeju, no, čeprav je zelo težko dobiti. Jo smo jo dobili kot darilo. In vse to je, se je nekako združilo, vsa ta energija, vsa ta miselnost, in se potem nekako poravnalo s pravim zgodovinskim trenutkom, ki smo ga začutili in smo takrat vstopili na pravi vlak in izpeljali v samosvojitev. In prepričan sem, če bi ta trenutek zamudili vprašanje, kdaj bi se zopet pokazala možnost, da bi Slovenci imeli svojo državo. Mnogo je večjih narodov, kot je Slovenija, pa nimajo svoje države. Zato je to, po mojem prepričanju, to veličasten dogodek, veličastno dejanje. Temu primerno moramo praznovati tudi ta praznik in biti ponosni tako na samosvojitev kot na svojo državo. Doktor Predelič, gospa Jeraj, naj bo to tudi zaključna misel tega večera. Najlepša hvala za obisk v studiu in pa za vsa pojasnila. Vam, drage gledalke in gledalci, pa hvala za pozornost. Spremljajte nas še naprej na Nova24TV in na spletnem portalu nova24tv.si. Lahko noč.